ampak zdaj se je Aleksander Štekl po vseh težavah Norvežanov tudi moral malce opravičiti. Namreč tudi sam je Forfangu prehitro zamahnil in bil nekako sokriv, da je bil Forfang v prvi seriji diskvalificiran. Pa seveda sledi tudi moje opravičilo za zmešnjavo z imeni. Ampak zdaj le, 136 metrov Kamila Stoha. Kamil Stoh, skoki tistega šampionskega Kamila Stoha so zgledali približno takole. V prvi seriji nekaj povsem drugega, 11 metrov več in zdaj le je krepko, krepko Kamil prevzel vodstvo.